Vikend v Kranjski se lahko začne. Ogrevanje, da bo Elija imel kje spat, ker danes bomo malo improvizirali, bo pa spal na svežem luftu. In že tečem proti domu na Vitrancu iz Jasne. Tukaj sem že ne parkrat šel, lani ne dvakrat, tako da pot poznam. Ogrevanje za jutri, čeprav bi bilo treba malo poravnam, kakšen interval hiter, malo počit, ampak jaz mislim, da prvi vrsti smo tukaj zato, da uživamo, tako da jutri to ni tekma, je zgolj izziv, kukar bo, bo. Živali bomo tako ali drugače, zakaj ne bi tudi sobote. Evo, zdaj pa vidite, tako mi govorim. Tole je dom na Vitrancu, ampak mi bomo še malo podaljšali po grebenčku naprej do Cipernika. Še malo. Evo me, sem na Ciperniku, zelo lepo je, lepi razgledi. Jesse sem pa obljubil, da bom čez uro pa pol nazaj, tako da počas, ker grem. Jutr bo tu dosti časa za razglede, tako da, ampak je pa res, res, res lepo. Ko bi se lahko s tole dol pelil, bi bilo pa super. Ampak vse zato imamo pa noge. Sem nazaj. Cepec seveda nisem imel vode s sabo, tako da sem malo nudista igral vmes. Ampak hleve velik. Tudi hleve imam. In tukaj je sveža, hladna, tako da se bo malo not usedil pa vlegel. Treba je ohladiti mašino. Dejansko sem malo preveč naredil, verjetno za jutri, ampak ne za to. Jaz mislim, da bo še vedno šlo. Zdaj pa uživati. Testenine za jutri. Pizza za jutri. Pizza pa tudi. Glihka so olimpijske igre. Evo ga. Tole je pa že za jutr. Messi, a bo tole? Seveda, ker je moj izbor. No, danes pa ni ne kepca, ne banca, ampak je kaj že to? Vinjeta. Zdaj pa sem le. Kopat se gremo. Jaz pa gospod, ne? Glej ga, norca. Messi pa ni tako navdušen nad bazenom, kaj Elija. Wow! Ta je pa malo bolj topla, kot pa
Pišnica. Evo, mi smo, oziroma še uživamo res klele v krasni panorami, to moram pa res reči, da je pa tole je pa špica in sem bomo zik še prišli. Ja, lušten dan je za nami, šli smo v Kranjsko, jaz sem še prvo teč, pa smo se mal kopali, v mal bolj mrzli vodi, kakor je tole zdale, pa smo jedli pico, jaz testenine, smo šli na smal, smo se igrali, smo šli na sladoled in evo nas, da smo tukaj, uživamo, Elija naju šprica, Jesse pod vodo plava, zdaj bomo šli počaši na večerjo. Jutr me pa čaka 24 serpentin do vrha Vršiča iz Kranjske gore in sicer od hotela, zdaj se imenuje Best Western, prej je bil hotel Lek, se mi zdi. V glavnem, tam je bil včasih, se pravi, Andrejčkov tek na Vršič, se pravi, točno ta trasa, tako da jaz bom to vtekel, lani sem jo že, 47.39 sem imel, tako da, da vidimo, kako bo jutr. Gremo zdaj še na večerjo, da se malo dodatno najem. Anže se mi bo še pridružil, se res sponjem. Frank bo zraven na kolesu me spremljal. Na dopingiranem kolesu, da lahko tako rečem. In to je to. Evo, zdaj pa še pojest, spat in jutri je nov dan, da bo let tako poln, kot je bil ta danes. Se vidimo.